Mariborsko martinovanje na trgu Leona Štuklja se je uradno pričelo natanko ob 11. uri in 11 minut zdravico Stari Trti. Zbrano množico, ki je že v dopoldanskih urah dodobra zapolnila največji mariborski trg, so nagovorili gospodar Stare Trte, župan dr. Andrej Fištravec, direktorica Zavoda za turizem Maribor Pohorje Doris Urbančič-Vindiš in mariborska vinska kraljica. Nastopu male pihalne godbe Neuvirtovi Štajerci je sledil prevod v zahvalo jeseni po mestnih ulicah in trgih ter nastop akademske folklorne skupine Študent. Vrhunec kulturnega dela programa se je zgodil nekje ob 14. uri s krstom in razglasitvijo, da je mošt postal vino. Ja, v bistvu sem prisotna pri krstu, ne, zaradi tega, ker to je tak ali tak največji praznik vinogradnikov. Tako da tudi kot vinogradnica in kot vinska kraljica na zdravje in vse dobro. Veliko jih je komaj čakalo, da so lahko s kozarci zajeli ne več mošt, ampak vino. V eni minuti je bila posoda prazna. Martinovanje v Mariboru je bilo hkrati zaključni vrhunec 17. festivala Stare Trte, skoraj mesec in pol trajajočega festivala vina in kulinarike, kulture in zabave v čast mariborski najstarejši trti na svetu. V starih časih je bilo martinovanje in krst vina, mošta, je bilo za hotara, kak bi to rekel, usodno. Če te virt ni več rabo, ti je za Martinovo rekel hvala lepa in se lahko šel. Samo jaz imam pa tako srečo, da že zdaj 32 let služim pri virtah razno raznim, županom se reče to in s njih vse menijo, mene pa še dobene menijo, tak da. Tukaj delujemo kot promovatori, promoviramo vino, druženje vina in ogled vina. Smo ena elitna družba in se zelo ponosim, da sem v tem redu. Po kulturnem programu se je začel zabavni program, kjer so nastopili Čuki in skupina Gadi. Martinovo Čukom pomeni predvsem eno super priložnost za druženje in igrati pred tako fajn publiko tlele v Mariboru, kjer se Martinovo zares znajo iti, je vsak let znova eno posebno doživetje in posebna čast. Medtem se je na Ptuju zbralo veliko manj obiskovalcev, čeprav je njihov župan, ki nam je med drugim povedal, da je zanimanje iz leta v leto večje, z obiskom bil precej zadovoljen. Torej, naše martinovanje na Ptuju je posebno, zato ker ni to samo vinski praznik, ampak praznujemo tudi mali fašek. Namreč vsako drugo leto izmenoma izbiramo ali vinsko kraljico, tako kot je bilo to primer letos. Naslednje leto bomo za Martinovo izbrali novega princa karnevala. Martinovanje na Ptuju je bilo že 30. po vrsti, tokrat zadnjič na tej lokaciji. Na njem pa se je zbralo čez dan približno 3000 ljudi. Martinovanje meni pomeni predvsem praznik, saj je to praznik vseh vinogradnikov. Slavimo to, da se iz mošta naredi vino, ter da vinogradniki lahko počivamo, da je vino na varnem v kletih, da smo spravili vse iz vinogradov, ter da je bila letina dobra. Kljub manjšemu številu pa ni bilo nič manj veselo, saj so organizatorji v program vključili tudi obiskovalce z organizacijo srednjeveških vinogradniških iger. Sledil je nastop poskočnih muzikantov in mladih gamsov. V tem času je trg v štajerski prestolnici že bil težko prehoden. Velik obisk je za vse, ki postavijo stojnico, seveda bistvenega pomena. Kuhar na eni izmed stojnic, ki je tukaj že 7. leto, nam je zaupal, da so se letos cene najema dvignile, a da se jim postavitev vse eno splača. So pa pazljivi pri izboru ponudbe. Bi v bistvu rekel, da pečenica zelje ne bi smela manjkati, kravica z kislo repo, kakšne reberce pečene z kislim zemljem oziroma kislo repo, bolje tudi poštev prekara kuhana, krača, prekajena. V bistvu domače štajerske dobrote bi jaz rekel, demo. Kaj pa višanec, raca, vinci? Vse te zadeve so tudi štajerske tradicionalne za ta praznik, ampak je zelo težko te zadeve pripravljati na terenu. Tako da bolj se to osredotočijo gostilne, restauracije,
na prireditvo pa bolj z lažjimi zadevami gremo na teren. Tudi obiskovalci so bili videti veseli in zadovoljni. Mislim, da je vse in za otroke, in za odrasle, in za stare. Gibance, pečena rebrca, vsega je dosti. Vse, ko hočete, ponudba je odlična. Hvala, zelo dobro. Hvala. Super. Najlepše mesto na svetu, Štajerska, Maribor! Zabava ob prehodu mošta v vino pa se je seveda nadaljevala do jutranjih ur. Štajerci pa so upravičili svoj sloves.